Zdravo, sem Nejc iz Level Up Training centra. V današnjem videu vam bom pokazal, kako s pomočjo nog lahko spležemo po vrvi. Prva stvar, preden ko gremo na samo vrv, je to, da bi šli skozi to stvar. Namreč veliko ljudi se sprašuje, če dejansko lahko spležem po vrvi s pomočjo nog, brez da sem zmožen narediti pull-up oziroma zgib. Okay. Dejansko sami zgibi niso pogoji, oziroma niso naš omejevalni faktor, ali smo zmožni splezati po sami vrvi ali ne. Če bi to počeli brez pomoči nog, definitivno je to omejevalni faktor, če nismo zmožni pull-up narediti, vkolikor pa uporabljamo same noge, pa to ni naš omejevalni faktor. Naslednja stvar je, da poznamo dva različna prijema z nogami. Prvi je, se imenuje po angliško wrap, ki nam vzame malenkost več časa, ampak zaradi tega, ker bo sama vrv bo okoli nas napletena, oziroma se nas bo na večjih mestih dotikala, to pomeni, da ustvarimo večje trenje, je nekako ta wrap bolj sigurn, oziroma več dela lahko uporabimo z našimi nogami, ko pa dejansko z rokami. Oziroma, bolj smo sigurni na sami vrvi. Naslednji je J-hook, ki se uporablja takrat, recimo, kadar imamo v samem workoutu, recimo, en rope climb, oziroma eno plezanje po vrvi, hočemo končati čim hitreje, na same roke ne bodo izdale na koncu, kot pa recimo, če bi mogli 10-krat zaporedoma splezati, v tem primeru bi pač uporabili ta tako imenovan wrap. Pa predvsem moramo dejansko izkoristiti to, da uporabljamo noge. Kasneje bom pokazal, kako to zgleda, kadar nog ne uporabljamo oziroma kadar jih. Namreč, ko samo vrv napletemo okoli noge, najprej se z nogami vstanemo in ne z rokami. Ne se z rokami gor potem, ker ravno zaradi tega si pomagamo z nogami, enostavno z nogami se vstanemo, preprijmemo noge višje in ponovno to ponovimo. Okay. Sedaj bomo šli do same vrvi, da vam ta dva prijema pač enostavno pokažem. Torej, začeli bomo s tako imenovanim wrapom. Okay? Tukaj imam vrv, ki je mogoče malenkost debelejši od večine in je zato dejansko še težje primiti. In je malenkost bolj trda od tistih, ki so tanjše, zato je tudi malenkost težje ovit okoli noge. Tako se rekel, začeli bomo z wrapom. Sedaj, sama vrv gre na notranji strani stegna. Zdaj, kjer nogo uporabite, pač je dejansko na vas, jaz uporabljam desno nogo. Zato najprej dvignemo nogo čim više, vrv je na notranji strani in enostavno ovijemo vrv okoli noge. Okay? Probamo spraviti, recimo, tukaj se nam more dejansko vrv čim bolj dotikati noge. S tem bomo ustvarili čim več trenja in s tem se bomo lažje dejansko držali same vrvi s nogami. Torej, vse, kar nam še preostane, je to, primemo stegnjene roke in sedaj eno nogo damo na drugo. Od tukaj stegnemo noge, preprimemo, noge čim više, ena na njo, se spet vstanemo. Za postopek dol, ravno obratno. Hop. In smo na tleh. Ok, še enkrat. Noga čim više, kajti s tem, ko bomo dali nogo više, bomo dejansko manjkrat mogli prepreti in bomo hitreje gori. Zato noga čim više, tako zavijemo samo vrv okoli noge, samo stopalo pritegnemo k sebi in sedaj roke stegnjene in vse, kar nam ostane, je, da to nogo položimo na vrv. In smo tako. Tukaj pa mora biti dejansko zelo, zelo udobno. Okay. To je prva stvar. Naslednja stvar je J-hook. Ta je dosti hitrejši, vendar je pač enostavno manj sigurn, oziroma pač kako pač to imenujemo, dejansko na manjšo moč imamo z nogami kot pri prejšnjem wrapu.
To pomeni, da bomo to uporabljali, kadar moramo samo enkrat na brzino splezati po vrvi, vrep pa bomo uporabljali, kadar moramo to 10-krat, 15-krat, kolikokrat pač zapored to storiti. Gremo tako, stegnemo roke, ponovno noga visoko, tokrat je sama vrv na zunani strani. Okay. Prej je bila na notranji, sedaj je na zunani. To bo zgorna noga in sedaj dobro gledajte. Od tukaj, spodna noga, tako. Okay. Noge čim više, se vstanemo. Še enkrat. J-hook, nogo čim više, vrvica na zunani strani, moja leva noga bo prišla pod mojo pod mojo desno. Okay? Tako bo zgledalo. Noga čim više, vrf je na zunani strani, roke so stegnjene in smo tukaj. Od tukaj se vstanem z nogami, preprimem, noga čim više in to ponovim, dokler nisem na vrhu. To sta dva načina, ki nam pomagata pri plezanju na sam štrik, vrh in to je to. Koliko imate kakšno vprašanje ali predlog za naslednji video, mi pišite na info@levelup.si, pa se vidimo naslednjič. Če vam je bil video všeč in bi želeli na mail prejemati podobne brezplačne vsebine, pojdite na levelup.si in se naročite na Level Up e-novice.